Dekleta, tukaj so tri stvari, ki so potrebne za večjo rit. Yeah, baby! Yeah. Prva stvar je dober trening. In če je tvoj cilj večja rit, potem sigurno ne bo tvoja največja stvar za trening to, da na čisto vsakem treningu postaviš nov personal best. Osredotoči se na pravilno tehniko, na pravilno izvedbo in pa na skupni večji volumen v enem samem treningu. Na kratko to pomeni, da premakni več skupne teže na en trening in se osredotoči na to, da bojo tvoji gibi zares ok. Druga, za dost hrane in pa počitek. Enako kot ne moreš hiše zgraditi brez opeke in malte, tudi mišice ne rastejo brez zadostne hrane. Jebi ga, pač ne moreš pričakovati, da boš ves čas hujšala in da bo tvoja rit vseeno postajala večja. Ni šans. Enako velja tudi za počitek. Dejstvo je, da tvoja rit raste takrat, ko ne treniraš. V obeh primerih, v bistvu, ampak glej, raste, ko ne treniraš, takrat, ko počivaš, ok? In pa številka 3, konstanta. Točka 1 in točka 2 veljata samo takrat, ko to delaš res redno. Brez konstante ni nobenega rezultata. Klikni follow za več nasvetov.